Pozdravljeni v Hiši eksperimentov na značaju znanosti, značaju znanosti. Danes me veseli, da lahko v naši sredi pozdravimo Damjano Drobne iz Fakultete za biofiziko, oddelka za... Ne, biofiziko, kako biofiziko? Je, meni vedno na fiziko vsega. Se nam tudi na fiziko, tako da ja, ni zamere. Ja. Oddelka za biologijo, biotehnične fakultete, ki nam bo zelo zanimivo povedala nekaj o nanodelcih. Namreč izbrali smo to lokacijo, Hišo eksperimentov, zato ker ko hodim okrog po svetu in obiskujem druge centre znanosti, so ti tako vrsti, da jaz Hišo eksperimentov rečem Nano Science Center, tako da pravzaprav to predavanje najbolj sodi tukaj v Hišo eksperimentov. Za značaje znanosti je značilno, kot smo rekli, odlična predavanja, odlični predavatelji in pa seveda čaj, ki si ga lahko kadarkoli postrižete in hiškotki, ki so prav za to priložnost tudi bili narejeni. Vse skupaj pa poteka, kot smo rekli, predavanje in pa potem intenzivni pogovor. Predstavil bi tudi Meto Ornik, ki bo tista, ki bo poskrbela, da ne boste ostali tiho. Pravzaprav to morate vi poskrbeti, ampak ona bo še dodatno spodbudila, ampak mislim, da glavna spodbuda bo pa prišla iz strani predavateljice, tako da bi jaz kar se hitro usedel. Najlepša hvala. Najlepša hvala za povabilo. Najlepša hvala za predstavitev. Jaz sem danes namreč že drugič tukaj, ne? Ampak prvič ni bilo tako zelo uspešno. Najbrž je bilo nekoliko preveč nano, tako in drugače. Tako da smo nekako ponovili to zadevo. Najlepša hvala vsem, ki ste prišli, še to bolj cenim. Ja, namen mojega predavanja je nekoliko na bolj lahkoten način ali pa upam nekoliko bolj razumljiv način tudi tistim, ki niste tako ali pa drugače povezani s to vrstnimi, s to vrstno problematiko oziroma znanodelci, predstaviti to, s čimer se pravzaprav ukvarjamo. Jaz prihajam iz biotehniške fakultete, oddelka za biologijo, iz skupine za nanobiologijo in nanotoksikologijo. Znan je tudi del moje razširjene družinice. Vsako leto se nekoliko pomnožimo, tako da nekako imamo podobne lastnosti kot nanodelci. Več kot jih je, bolj se agregirajo. Ne? To je ena od lastnosti nanodelcev, ampak v nadaljevanju upam, da bom na nekoliko bolj znanstven način te stvari uspela predstaviti. Torej, izbrala sem en tip nanodelcev in sicer srebro iz večjih razlogov. Eden od razlogov je ta, da se srebrom, nanosrebrom že kar vedno srečujemo v vsakdanjem življenju. Torej, če ste pozorni, nanosrebro oglašujejo proizvajalci zelo različnih proizvodov, ki so namenjeni za vsakdanjo rabo, od pomivalnih strojev do pralnih strojev in podobno. In pa nanosrebro se pojavlja tudi že pomešano med tkanine. In pa seveda veliko se govori o njegovih silno uporabnih lastnostih oziroma učinkovitosti pri antibakterijskem delovanju. Torej, to je nanosrebro. Srebro poznamo iz vsakdanjega življenja, mogoče deklice še nekoliko bolj kot dečki, kot nakit. Nanosrebro pa pomeni, da je to srebro v povsem drugi dimenziji, kar se tiče velikosti. Torej, to so nanodelci. In poglejmo, kaj so to nanodelci. Predpona nano pač pove, da imajo neko določeno dimenzijo in po dogovoru, torej popolnoma arbitrarno, dogovorno, se uvrščajo nanodelci. Med nanodelce vsi tisti delci, ne glede na kemijsko sestavo, ki imajo vsaj v eni dimenziji velikost 100 nanometrov in manj. Ne, torej, nekateri si lahko predstavljate, kaj pomeni 100 nanometrov, drugi mogoče nekoliko manj. Ko se študenti pogovarjamo o tem, vedno dajemo za primerjavo en virus. Virus je velikosti 100 nanometrov, bakterijska celica je že mnogo večja, je en mikrometer. No.
membrana celice eukarionske človeške pa je nekje 8 oziroma 10 nanometrov. Torej, to so te velikosti. Torej, 100 nanometrov je neka dogovorna meja v eni dimenziji, torej, ki loči nanodelce od vseh ostalih delcev. To ni le en dogovor o dimenziji, zato da vemo, o čem se pogovarjamo, pač pa v tej dimenziji se delce že zaradi majhnosti popolnoma spremenijo lastnosti. Torej, razmerje med površino in notranjostjo je takšno, da delcem spremeni lastnosti, kot so prevodnost, reaktivnost, ker je toliko in toliko več atomov na površini, tudi barva se spremeni in podobno. In v današnjem svetu, ko iščemo vedno nove tehnološke rešitve za naš način življenja, za naše probleme, ki jih imamo takšne in drugačne, torej so proizvajalci nekako razkrili to vrstne lastnosti nanodelcev in jih začeli uspešno upeljevati v različne, tako imenovane nove materiale oziroma kot proizvod novih tehnologij. Nanodelci pa niso prišli na ta svet šele z nanotehnologijami, torej z tehnološkimi procesi, ki bi jih uspeli narediti, pač pa so nanodelci na tem planetu že od nekdaj. En ogromen vir nanodelcev je vulkanski pepel in pa seveda ogen, takšen in drugačen, majhna svečka na naši mizi ali pa požari. Torej, nanodelci, ti prašni delci, včasih jim rečemo tudi saje, in imamo prav, vse to so nanodelci, torej delci. Naenkrat se bomo vprašali, zakaj nas pravzaprav kar naenkrat začelo skrbeti, če proizvajalci proizvajajo delce ravno takšnih velikosti, kot jih proizvaja tudi narava. Razlog je v tem, da naravni nanodelci so vedno razpršeni tako po velikosti različnih velikosti in pa tem naravnim nanodelcem smo izpostavljeni tako ali drugače občasno. Delci, ki pa so proizvod nanotehnologij, pa se uporabljajo v mnogih primerih ravno za namene, da tako ali drugače pridejo v stik z nami, torej jih uporabljamo. In še en razlog je, zakaj jih lahko vzamemo resno in nekako pretehtamo tudi morebitno njihovo kvarno plat, pa je ta, da so nanodelci proizvedeni z postopki nanotehnologij popolnoma enakih velikosti in smo jim izpostavljeni v velikih odmerkih in direktno izpostavljeni ali direktno na kožo dan za dnem ali direktno v hrani ali oblačilih. Torej, nanotehnologije, kot rečeno, že krojijo naše vsakdanje življenje, se že pojavljajo v proizvodih nanotehnologij in mi jih uporabljamo. Torej, nanosrebro je eden od teh nanodelcev in tisto, kar nam proizvajalci zagotavljajo oziroma uporabniki v svojih proizvodih, je pravzaprav v veliki meri ali pa v celoti res. Nanodelci imajo lastnosti takšne, kot jih opisujejo, antibakterijsko delovanje, bistveno boljšo prevodnost kot delci podobne kemijske sestave oziroma material podobne kemijske sestave, izjemno dobri toplotni izolatori, poznamo jih tudi kot nanosi na samočistilnih površinah, torej vse to pravzaprav drži. Na začetku pomeni morda 6, 7, 8 let nazaj, nekako začeli sprejemati podobno kot azbest. Torej, azbest nekaj desetletij nazaj je veljal kot čudežni material z določenimi lastnostmi in ob teh lastnostih se je zraven nekako poudarjalo, da je naravni material, da je pridobljen iz narave in da je biološko inerten. Enake trditve se pojavljajo tudi ob nanodelcih, da je srebro naravn material, da smo itak ves čas z njim v stiku tako ali drugače in da je biološko nekako ne ravno inerten, vendar pa za druge organizme kot za bakterije ne škodljiv. Torej, osredotočimo se na nanosrebro. Torej, srebro je pač kovina, je dobro poznamo, če pa je nekih določenih dimenzij, mu rečemo nanosrebro.
Torej, nanosrebro se uporablja, kot rečeno, za namene antibakterijskega delovanja. V zadnjem času je silno popularno tudi kot premaz v raznih oziroma dodatna plast v razni embalaži, kjer se dokazano podaljša trajnost živil ravno zaradi tega antibakterijskega in antiglivnega delovanja in pa nanosrebro, če boste ali če ste že bili pozorni, se oglašuje kot izjemno učinkovito sredstvo ali v zgodnjih fazah preklada ali pa proti prekladom in se prodaja tako nekako kot drugi pripravki žličko na dan in ostaneš zdrav, kar je do neke mere najverjetneje res. Tole so nekoliko bolj sofisticirani pripravki. Na koncu se seveda vprašaš, zakaj bi pa morali sterilizirati mobilni telefon, ko pridemo domov, tako da namesto, da ga odložimo na poličko v predsobo, ga odložimo v nek aparat, ga vključimo za neki 10 sekund in iz njega vzamemo sterilnega, lepo prevlečenega z nanosrebrom. Torej tudi to vrstna uporaba je nekako že na voljo na tržišču in pa seveda v pralnih strojih točno določene znamke. Na nekaterih prosojnicah boste opazili, sem pustila namerno iz spletnih strani opise oziroma nekak razlage, čemu in kaj pravzaprav je namen tega, uporabe tega srebra. Torej. Antibakterijsko delovanje, poglejmo nekoliko, kaj pravzaprav to pomeni. Antibakterijsko delovanje pomeni, da snov s tovrstnim delovanjem ubije bakterije. Ne. Torej, tule imamo eno slikico v spodnjem kotu za tiste, ki vam je mogoče nekoliko manj znamo, kaj pravzaprav to je bakterija, torej gre za organizme, ki so svojih nekaj mikrometrov veliki, ki živijo povsod okrog nas in v nas in kadar seveda se razjezijo in se namnožijo, takrat z povišeno temperaturo nas prisilijo, da nekaj dni počivamo, tako nekako je ta zgodba med njimi in med nami. Vemo pa tudi, da če potujemo v druga okolja ali kaj podobnega, če se nam s hrano zgodi, da nam tudi nekoliko spremenijo življenje s takšnimi in drugačnimi prebavnimi motnjami. In potem, ko spet nekako sklenemo z njimi sporazum in pakt o sodelovanju, je zopet vse v najlepšem redu. Torej, ko pa se mi razjezimo, uporabljamo tako imenovane antibiotike ali pa, kot je zdaj moderno, tudi nanodelce z antibakterijskim delovanjem. Kot rečeno, bakterije so pravzaprav povsod, v zadnjem času pa je nekako, vemo vsi, moderno, da nekako govorimo o sterilnosti takšnih in drugačnih površin, dokler seveda se ne vprašamo, čemu pravzaprav. Ne? Tole so torej bakterije in pa neko učinkovito sredstvo, razpršilec nanosrebra, ki bakterije prav učinkovito odstrani z vseh površin ali pa z našega prebavnega sistema. Ja ne bom govorila samo o tistem, kar lahko vsak najde v literaturi oziroma na spletnih straneh. Bom nekoliko zdaj omenila tudi naše raziskave, kaj je pravzaprav tisto, kar nas žene, da se s to stvarjo srečujemo oziroma ukvarjamo in ki je pravzaprav tist čar nekih pristopov v znanosti in potem veselje in pa seveda razočaranje. Torej, nanodelci so precej muhasti in so nam na začetku raziskal pred 5-6 leti povzročili kar nekaj, bom rekla, preglavic, težav in pa seveda zmede. Naša raziskovalna skupina nekako svoje znanje je začela graditi na delovanju kovin, torej na kvarnem delovanju, na toksičnosti kovin, poznamo živo srebro, pa svinec v onesnaženem okolju in tako naprej. Nekaj malega tudi smo se ukvarjali s pesticidi in pri vsem tem smo se naučili toliko o toksikologiji ali okoljske toksikologije ali pač neke temeljne eksperimentalne toksikologije, da smo razmišljali, da se bomo s tovrstnim znanjem eksperimentalnimi pristopi, ustrezno opremo, z lahkoto lotili tudi proučevanja kvarnega delovanja nanodelcev ali pa sploh nanodelcev in se je nekako izkazali, da smo zadeve na začetku malo preveč in na lahko vzeli. Kaj pravzaprav to pomeni? Če se ukvarjaš s toksikologijo, je tisto osnovno vodilo, nekako že 300 let tako znanstveno postavljeno, kakorkoli strokovno, da je doza tista, ki naredi snov strupeno, torej da je doza tista, ki je odločilna, pri nanodelcih se je pokazalo, da temu ni tako.
Torej, nanodelci nas niso obogali, če smo jih dali nekoliko več, niso bili malo bolj nagajivi, kot pa če smo jih dali manj, včasih je bilo ravno obratno. Tako da smo te raziskave nekoliko, bom rekla, na začetku ponavljali in jih interpretirali kot serijo neuspešnih poskusov, na kar pa smo začeli nanodelce nekoliko drugače dojemati pa interpretirati in se z njimi na drug način spoprijemati, kot smo bili tega vajeni. Zato sem prej rekla, da tudi nas vleče sploh z nanodelci ali pa smo prisiljeni morda bolj v fiziko kot pa v kemijo, zato ker zgleda so fizikalne lastnosti tudi tiste, ki so bistvenega pomena pri nekih bioloških interakcijah. Tole, kar je na tej slikci, so take te lepi buhtelčki, so posamezne celice, eni prebavni žlezi enega modelnega organizma, s katerim se ukvarjamo. Če hočeš delati eksperiment, seveda potrebuješ nek organizem, s katerim te stvari lahko počneš. Eksperiment pomeni, da ti nekaj narediš, na nek način stvari postaviš, zastaviš, na kar opazuješ, meriš in podobno in skušaš najti odgovore na določena vprašanja. Torej, vprašanje seveda, ki si jih zastavljamo ali pa ki smo si ga zastavili, je, kako pa nanosrebro vpliva na celice tistega prebavnega sistema, v katerega pride. Iz literature nekako verjamemo tudi iz naših poskusov, da zelo uspešno pobije bakterije. Ne? Se nas je pa zanimalo ima tudi kakšno kvarno delovanje za tiste druge celice, tako imenovane eukarionske, pa naše, pa živalske in rastlinske celice, to je en tip. Vprašanje, ki smo se ga zastavili, drug tip vprašanj, ki se seveda postavi kar samo od sebe je, ali nanosrebro, ki ga mi zaužijemo, loči med bakterijsko celico in pa tisto našo celico, našega prebavnega sistema. Za antibiotike seveda vemo, da ločijo, antibiotiki se ne lotijo naših celic. Ne? Antibiotiki so narejeni zato, da točno določeno skupino bakterij nekako odstranijo iz neposredne bližine, to vemo, ne? Tudi poznamo antibiotike z široga in ozkega spektra. Nanodelce pa nas je pravzaprav zanimalo, kako pa to nanodelci počnejo. Tole je ta naš modelni organizem, s katerim se ukvarjamo. Ta modelni organizem je silno zanimiv zato, ker mi po 25 letih izkušen rečemo, da ga je sorazmerno preprosto gojiti v laboratoriju. Najverjetneje vi na vaših vrtovih ali pa v parkih bolj uspešno gojite, karkoli dvignete, jih najdete spod. Nekateri se zvijo okroglico, nekateri se ne zvijo okroglico. Dobrodošlo dejstvo je to, da jih mi hranimo in točno vidimo, koliko hrane so pojedli, na to sklepamo, aha, to hrane so pojedli, ta hrana oziroma to, kar je noter v tej hrani bilo, ima takšen in takšen vpliv, na kar se gremo takšno čisto klasično znanost, da pogledamo posamezne celice, pa pogledamo tisto, kar je v celicah, pa na celicah, pa v posameznem tkivu, vemo, kako je, če organizem ni prizadet, vemo, če, na kak način se organizem odzove, če mu karkoli ni všeč, vemo, na kak način se celica odzove. V primeru nanosrebra nas je seveda zelo, zelo zanimalo, kot rečeno, ali to srebro nekako loči med različnimi tipi celic, čeprav z nekim osnovnim biološkim znanjem je povsem jasno, da ne more ločiti. In potem nas je seveda zanimalo, ali to srebro v celico pride, ker če v celico pride, potem sklepamo, da je potencialno še bolj nevarno, kot če v celico ne pride. Torej, osnovno vprašanje je bilo, ali nanosrebro v celico vstopi. Glede na to, kako je mehno, ali kakorkoli bi načeloma lahko v celico vstopilo. Naredili smo vrsto raziskav in tule vam kaže mogoče samo en rezultat, ene raziskave, ki je nekot bolj kot rezultat, nekot bolj slikovito ali pa mogoče malo bolj brdito, kjer smo mi živali hrani in na to opazovali, ki je v celici, če sploh v celici je srebro, in prišli do precej zanimivih ugotovitev in sicer to, da če celica nanodelcev ne poje, torej če celica sama nima mehanizma, da te nanodelce požre, potem nanodelci v celico ne pridejo. Če pa celica jih požre, potem v celico pridejo. Hvala Bogu, naše celice nimajo te grde navade, da bi kar požrla vse, kar krog leze in gre, torej to gledno smo varni. Ugotovili pa smo, da v celice pride srebro, torej srebro. Kaj pravzaprav to pomeni? To pomeni, da iz tega nanodelca za to veliko površino se srebro odtaplja. Srebro, ta delec zapuščen, pravzaprav je srebro tisto, ki je nevarno in srebro pa je že tako imenovana težka kovina oziroma spada v to skupino težkih kovin, za katere pa vemo, da niso tako nedolžne, če pridejo v neposredno bližino celic. In še eno lastnost imajo nanodelci, torej da te so razmerno visoke
količine oziroma koncentracije v tem mikro ali pa že skoraj nano okolju prinesejo v to neposredne bližine celic. Torej, če mi nekako povprečimo koncentracije srebra ali pa srebrovih ionov, če to povprečimo, izkaže, da pravzaprav ni zelo veliko, če pa si res predstavljamo in se preselimo v to mikrookolje, pa vidimo, da je okrog posameznega nanodelca dejansko en plaščik z izjemno visoko koncentracijo srebra in to se je bilo potem veselo vstopi brez kakršnih koli težav in zadržkov na celico, ko pa je enkrat v celici, pa vemo oziroma nekako je že ogromno znanje na voljo, ki nam pove, da pravzaprav zadeva ni več tako brez nekih potencialnih problemov ali pa varna. Če nekako vzamemo rezultate iz literature, naše ugotovitve zadnjih let, potem lahko potrdimo, da nanodelci res imajo zelo učinkovito protimikrobno delovanje. Torej, ubijajo bakterije vse po vrsti, način gledajo in so pri tem zelo učinkoviti. To seveda nam ni najbolj všeč. Zato, ker če že jih uporabljamo za namene naše preventive oziroma zgodnega odpravljanja kakršnihkoli težav in sporov z bakterijami, potem seveda se ne bomo odločili za uporabo nanodelcev, torej ta uporaba nam nikakor ni všeč. Najbrž nam tudi ni všeč uporabo za namene, kjer srebro potencialno pride v stik z živili. Zato, ker seveda tudi srebra ne želimo pojesti, raje imamo jagode samo dva dni v hladilniku in jih nakar naredimo z njimi, kar pač naredimo, kot pa da jih imamo dva tedna, nakar z njimi zaužijemo še na določeno količino srebra. Je pa seveda res, da pa je tovrstna uporaba nanodelcev za določene namene povsem upravičena. Eno takšnih namenov je za sterilizacijo določenih površin v operacijskih dvoranah, za dele določenih aparatur, kjer pa ni možno med eno in drugo operacijo, med enim in drugim takšnim ali drugačnim posegom, določene dele večjih aparatur ali sterilizirati ali kakorkoli drugače razkušiti. V tem primeru je pa zaželjeno, da popolnoma vse bakterije in glive mi na nek način odstranimo. Torej, ta uporaba in to vrstno znanje pa se lahko izkaže v določenih primerih za izjemno koristno in se že uporablja predvsem v medicinske namene, tudi v vojaške namene za razne mobilne bolnišnice in tako naprej, torej kot nanosrebro. Eno od problemov, ki ga mi vidimo in ki se bo najverjetneje izkazal v bližnji prihodnosti je, če se osredotočimo res samo na to antimikrobno delovanje, ravno to, da nanodelci, v tem primeru nanosrebro, ne loči med eno in drugo, med enimi in drugimi celicami, med eno in drugo skupino bakterijami, pa seveda z nekaterimi imamo dogovor o sodelovanju, z drugimi pa imamo vojno napoved in seveda vseh ne želimo uničiti. Torej, problemov je kar nekaj, vendar pa te probleme nekako lahko rešujemo samo pod pogojem, če si postavimo ustrezna vprašanja oziroma če jih na ustrezen način morda izpostavimo. Eden od trenutno največjih problemov je torej to, da je v dostopnih medijih, predvsem na spletnih straneh, tudi v mnogih tiskanih virih, ogromno zavajajočih informacij. Torej, zavajajoče informacije v tem smislu, da ne podajajo celotne slike, kar se dosti krat pojavlja še posebej za novimi proizvodi. In ena od takšnih zelo zavajajočih informacij je torej, da se podaja morda samo določeno koristno delovanje nanodelcev, ne izpostavi se pa kvarnega delovanja oziroma se podarja samo določene lastnosti, ne izpostavljajo se pa še druge lastnosti. Ob vsem tem se bo najverjetne pojavilo vprašanje, kako pa je z regulativo, zato ker regulativa je torej tista, torej na predpisi, ki nas varujejo pred določenimi zavajajočimi informacijami, pred hitrimi zaslužki določenih zaslužka ženih posameznikov ali skupin. Torej, drug tip problema je ta, da trenutno na področju nanotehnologij ne obstoja zakonodaje takšne, kot jo mi pričakujemo. Kaj pa pričakujemo? Pričakujemo zakonodaje popolnoma identično, kot jo poznamo, ki jo uporabljamo, kot nas do neke mere najverjetneje resnično varuje, ščiti in velja za kemikalije.
Tega za nanodelce ni. Zakaj ni? Ne zato, ker bi bili znanstveniki leni, neuspešni, ne zato, ker bi bili uradniki nesposobni, pač pa preprosto zato, ker so nanodelci tako zelo drugačni, da določenega niti osnovnega izrazoslovja nimamo, nimamo ga pa zato, ker v prvem trenutku naletimo na to, da so nanodelci tako in tako toliko drugačni od kemikalij, da niti istih postopkov, kot jih poznamo za kemikalije, v tem primeru ne moramo uporabljati. Evropska unija vlaga ogromno sredstva oziroma jih je že vložila v raziskave na področju, ki lahko z nekim skupnim imenom rečemo nanovarnost. Ogromna sredstva torej za projekte. V tem prvem nanovali smo vključeni tudi mi, tudi naša skupina. To sta navedla sem dva projekta, ki sta se začela letos, letošnjim letom in ki po pričakovanju oziroma po zahtevah financerjev, torej Evropske unije, naj bi do leta 2015 dejansko prinesla rešitve oziroma postopke, bodo omogočili ustrezno zakonodajo, torej gre samo za cel za občutek, za cel seznam partnerjev, ki se deluje dejansko različne države in v Evropi in po svetu, vsi, ki se na tak ali pa drugačen način s to vrstno problematiko ukvarjajo. Torej gre za dva tako imenovana joint projekta. Sem malo hidala naprej, tako da želim, da me še kakšno sekundico poslušate. In pričakovanje teh projektov so pravzaprav ta, da nekako se oblikuje in ustrezno izrazoslovje in ustrezni testni postopki in ustrezno tudi pravna orodja in regulativa, ki bo dejansko nam uporabnikom nudila ustrezno zaščito. Do takrat pa seveda in na vsakem predavanju, na katerega sem nekako povabljena, pa pred študenti, do takrat pa najverjetneje edino vodilo, ki ga moramo upoštevati, je to, da, kot je rečeno bilo v predavanju, naslovu predavanja, nanosrebro je uporabno, nanosrebro je tudi lepo, če ga gledamo z vidika ali barv ali pa z elektronskim mikroskopom, vendar pa nanosrebro niti sedaj, niti najverjetneje kasneje ne bo za nakrožnik. S tem bi jo zaključila to predstavitev, bom silno vesela vprašanj, glede na to, kot rečeno, da je z mano tudi del družinice, bom morda tudi kdo od njih kakšno vprašanje odgovoril, tako da najlepša hvala z moje strani. Ja, lahko vam odgovorim, kar se naših poskusov tiče, to je vprašanje morda minut. To je v bistvu zelo nenadno, sorazmerno hiter proces. Precej je odvisno od samega okolja, v katerem se nahaja, torej če okolje takšno, da se srebro hitreje odtaplja, pomeni, da je večja koncentracija in se potem takrat hitreje prihaja v celico, če je mogoče okolje malo manj ugodno, da se ne odtaplja, potem je manj. Je pa seveda precej odvisno tudi od celice. Če je celica aktivna v izmenjavi snovi, potem je to resnično lahko sorazmerno hitro. Sprašujem prvo ne za srebra, ampak za radonih fotoncev. Ne, fotonci, rada spada, radona, radioaktivna plina, se tudi pojavljajo pod nanodelci v zraku. Recimo poloni, pa radioaktivni svinci in tako naprej. So delci, ki so skupki atomov. Zdaj se letele fotonci radonove pa življenjske dobe, torej razplovne čase, take, da približno po nekaj urah jih ni več. Tako da, če ta časovna skala priši nekako kratka, pomeni, da tak radonski potomc v bistvu lahko tudi prodajo celico, Lahko jo. Če je seveda tista celica tam takrat na volju, oziroma če pride v stik, v principu lahko. Vidim, ima to Lahko je zelo kratek čas. Ja. Hvala za vprašanje. Mislim na dobrem glasu, tako da moram tudi brez. Še kakšno vprašanje verjetno? Ampak se mi zdi, da se kolim vzela.
Ja, najprej smo, najprej je pravzaprav poznano to koloidno srebro, ne. To je nekoliko dlje časa že poznano, ne. Ja, seveda ima zveze, ne. Torej, gre samo za nekoliko manjše delce, lahko je pa na nek način skombinirane delce tudi, ne. To pomeni, da ima še karkoli drugega pripetka. Gre za tehnološke, različne tehnološke postopke, na kak način se pridobivajo ali segrevanja z nekimi kemijskimi soldel transformacijami, tako da zelo različni so postopki, kako se pridobiva. Ker v bistvu v današnjem času je pravzaprav trend ne samo to, da dobi zelo majhen delc določenega elementa, ampak da na nek način ga oblikuješ tako, da mu gor še nekaj obvesiš, torej neko določeno molekulo, ki ga bo, ki ga bo pripeljala na točno določeno mesto v telesu. To je pravzaprav bistvo nanotehnologije, kot neki majhni roboti, ki določeno delo opravljajo. Tole, to vrstne nanodelci mi imenujemo nanodelci prve generacije ali pa nanodelci, ki so najbolj primitivne narave, torej ki so pač samo zdrobljen material. To, kar je pa pravzaprav bistvo, je pa to, da bodo prepoznali, da bodo tudi določeno stvar lahko uspešno naredili. To je pa potem tisto, kar je dejansko cilj nanotehnologije. Ne, to je samo primer. To je samo primer. Drugi imajo popolnoma, lahko imajo druge lastnosti. Težko je, ker se jih ne da dati vse v isti koš. Pri enih se to zgodi, pri nekaterih drugih se zgodi karkoli drugega. Ni nujno, da vstopajo v celico, lahko celico na nek način že brez da bi vstopili, spremenijo oziroma spremenijo neke propustnosti ali se na neke proteine na površini vleče ali dotaknejo, zreagirajo, karkoli ni spremenijo. Tako da problem najverjetneje nanodelcev bo tudi ta, da mi je zelo težko vsakemu posamezniku določiti neke, neko skupino lastnosti. To je eden od problemov, zato ker ko mi odgovor na nanodelce skušamo nekako predeliti, ne vemo, oziroma trenutno se še ne ve, kaj je metrika, torej ali ne se to izraža na koncentracijo, ali se ne izraža morda na površino nanodelcev ali na kakršnokoli drugo reaktivnost. Torej ne vemo, kaj je pravzaprav tista lastnost nanodelcev, ki bi vendarle v smislu neke biološke reaktivnosti ali pa v smislu neke toksikologije lahko vrčilo eno skupino, ker potem bi bilo tudi lažje določene metode uporabiti. Ne. Tako da imajo skoraj vsak del ima nekoliko drugačne lastnosti. Mi smo se ogromno ukvarjali tudi s titanovim dioksidom, najverjetneje vsi, ki smo začeli delati, kakorkoli ne, nanodelce. In smo prišli tudi do sorazmerno preprosti, mislim, do sorazmerno zanimivih ugotovitev, da titan kot nanotitan, ne, mu težko rečemo, da je stropen, zaradi tega, ker v nekih silno velikih odmerkih nima učinka, ki ga mi opredelimo kot stropenostni učinek. Hkrati pa ni varen, ker ima neke popolnoma druge učinke, torej na nek način celico razdraži, podobno kot kakšni alergeni. In so te celice potem bistveno bolj dojemljive, morda za neke druge strese. Ne? To pomeni, da je lahko v tem primeru nanodel samo neke vrste predpovzročitelj oziroma neko okolje neugodno pripravi in potem neki drugi stresor ima bistveno večji učinek. Ne? Torej, gre za zelo različne lastnosti in v teh velikih projektih, ki sem jih omenila, je namen vseh raziskovalcev, da se da delamo na nekaj izbranih skupinah nanodelcev, da delamo popolnoma vsi z različnimi metodami na istih nanodelcih od istega proizvajalca in skušamo opredeliti te lastnosti. Katere so torej tiste lastnosti, ki je varno, a je varno, da imamo nanotitan v mleku ali pa v siru in ga zaužijemo, oziroma najverjetneje bo šel razvoj tudi v to smer, da če je že to potrebno, potem morda to skupaj za neko drugo, z nekimi drugimi molekulami, ki jih pač naredijo manj biološko reaktivne, torej za neke določene kombinacije. Nekako se pričakuje, da bi se moralo oblikovati neke vrste navodila ali pa priporočila, kako se to vrstni nevarnosti tam, kjer so, bi bil tam čim bolj izogati. In seveda odgovornost na strani proizvajalcev, predvsem kozmetične industrije, ki se trenutno temu zelo lepo izogiba. Ker ni regulative, zato ker dokažejo, da v kremi res niso več nanodelci. Ker regulativa se trenutno nanaša na tisto, kar v nekem proizvodu je, ne nanaša se pa na tisto, kar je v nek proizvod bilo dodano. Ne. Tako da je predvsej to vrstni stvari, ki bo potrebno na novo postaviti. S kakšno metodo pa določne, koliko tega nanosrebra visotnega recimo v celici?
Aha, mi smo določali prisotnost, količino nanosrebra v celici tako, da smo celice pripravili na isti način, kot se pripravlja za transmisijsko elektronsko mikroskopijo. To pomeni, da smo celice, fiksirali, ustrezno smo jih pač pripravili, na kar smo jih narezali, na približno 60 nanometrske rezine, pač standardna metoda, na kar smo z X žarkovno spektroskopijo določali količino oziroma tudi zelo natančno lokacijo v celici. Torej, za utečenimi metodami, ki se tudi uporabljajo za druge elemente, za določenje drugih elementov in utečene metode, ki se uporabljajo za pripravo bioloških vzorcev. Običajno gre pa v tem primeru, če gre za kakšne kovine, bolj enostavno, kot če gre za nekovine, zato ker jih natančno ločimo od ozadja celične. Če gre pa za oblikove nanodelce, takrat pa dejansko ga ne moš ločiti, ker je itak veliko oblika. Ne? Torej, za to vrstne je sorazmerno enostavno določiti. Aha, mislim sem, da tudi uporabljate kakšne aktivacijske analize, kaj tam zgodaj, recimo masnske spektrograf, to ne? Mi ne uporabljamo, zaenkrat ne. Zaenkrat smo čisto zadovoljni s temi X-žarkovnimi spektroskopijami na različnih debelinah vzorcev. Zaenkrat, kot rečeno, zaenkrat je to ustrezno. Za določene količine in prav specifične lokacije. Še kakšno vprašanje zdaj ali pa morda kasneje? Pačem jaz, Damjano, bila sem bliže. Jani, izvolite. Seveda. Obstajajo mogoče kakšne raziskave za nanodelce zlata? Ja, poznajo, ampak obstajajo raziskave, ampak moram priznati, jih ne poznam. Ne poznam rezultatov. Vem, da obstajajo tako po pregledu literature, ampak da bi pa karkoli lahko rekla, nekako bi sklepala, da utegne biti precej podobno. No, torej, če nanodelci niso s čim prevlečeni, na ta način preprečena ta, to odtapljanje, mislim, da utegne biti precej podobno. Po vašem vedenju obstaja kakšna baza, kjer bi se zbirali vsi članki oziroma rezultati vseh raziskovalnih skupin glede določenih nanodelcev? Recimo, da bi lahko povedali, aha, za nanosrebro so ti pa ti ugotovili to, ti pa ti so to ugotovili in tako dalje. Da bi pa lahko v bistvu tudi preverjali, ali so kakšni konflikti v njihovih rezultatih. Ja, ne znam pravzaprav odgovoriti, ne znam natančno odgovoriti, mislim pa tako, nekateri proizvajalci so obvezani, da, tako bom rekla, ne vem kako je z Evropsko agencijo za okolje, Ameriška agencija za okolje ima skupine, katerih, in zaposlene, katerih naloga je, da izbirajo izberejo popolnoma vse dostopne vire, torej javno dostopne vire, ne vire, ki pač niso dostopni, torej ki so neke privatne raziskave v nekih firmah. Je torej njihova naloga, da popolnoma vse izberejo. Torej, v ameriški epiki, potem vsake to zadeve tudi odpre, ali plačljivo ali neplačljivo, se ti podatki za določen tip nanodelca izberejo. Vendar se zbirajo za tiste nanodelce, za katere je nek interes. Ali interes, da se dela največkrat, da se dela ocena tveganja. Torej, končni namen tega je, da se naredi tako imenovana ocena tveganja, kje so vrednoti, če je toliko v hrani ali če je toliko v okolju, potem pač je potegne bi takšen rezultat. Torej, to, za tiste delce, torej kot rečeno, za katere je interes in za katere se dela ocena tveganja. Da bi se pa zbirala baza, izključno zato, da bi bila baza na voljo in da bi se oblikovala, pa mislim, da ne. Mislim, da ne. Torej, kot baza znanstvenih člankov pač obstojajo te baze, ki so nekako splošno dostopne, vendar jo predvsem uporabljajo znanstveniki. Torej, najverjetneje bi bilo smiselno tudi za tiste neznanstvenike na nek način pripraviti neko ustrezno bazo, ki bi bila uporabna nekoliko širši skupini ljudi, najverjetneje. Ne. Ideja je pravzaprav zelo zanimiva in najverjetno uporabna in glede na to, da sodelujemo v tovrstnih projektih, bo morda eden od rezultatov, torej ker rezultat projekta mora biti tudi predstavitev rezultatov, ne samo kot neko poročilo, ampak tudi ustrezna predstavitev, torej morda kot ena takšna baza, če bi se izkazalo, da bi bila nekomu uporabna. Trenutni problem, ki ga jaz videvam iz teh sestankih, ki se jih udeležujem, je ta, da se preveč stvari dogajajo sporedno. Ogromno je financiranih aktivnosti, eno so povsem znanstvene, druge pa na področju regulative in se dogajajo sporedno. Torej, da gre za sredstva, ki so dostikrat nekako na nekaterih področjih izgubljena, zato ker preprosto ničesa prej ni narejeno. Torej, ti ne moreš graditi na neki regulativi oziroma na neki
na nekih predpisih, če preprosto nekih osnovnih stvari ni znanih. Ne. Torej, to je en takšen trenutni problem. Ne. Vsekako dobro, da je. Še kakšno vprašanje? Potem kasneje. Primera mene pa bi prvo probili, da znanstveni, ki vedno zanima to, ko neke stvari zelo veliko veste. Zdaj konkretno o nanodelcih, ki so seveda za nas lajki, nepoznavalce, trenutno samo zelo popularni. A vas to v vsakdanjem življenju kdaj bega? Ste potem bolj previdni, manj drzni, katerih stvari v življenju ne uporabljate, ali uspete to odmestiti? Na začetku je prihodi rezultat ta, da so vse kreme, vse šminke in vse, na katerih je pisal titanodioksid, šle v smeti. Ni bilo sicer z njih se težko posloviti, ampak to je bil prvi rezultat. Drugi rezultat je bil ta, da sem zelo natančno prebrala na vseh kremah, kjer je pisal za sončene titanodioksid in seveda potem so bile izločene iz seznama. Potem smo ugotovili, da torej le ni takšen bavbav titanov dioksid, tako da ni več nevarnosti. Zdaj pa mislim, da sem zelo pozorna na policah, pa ne zato, da bi osebno se odločila, ampak zelo pozorna, kaj pravzaprav je na policah, do česa ima potrošnik dostop in kaj bi nujno bilo potrebno uvesti regulativo. Ne. Tako da recimo zelo težko včasih nekako sem tiho, ko se prodaja nano srebro razpršilo za čiščenje čevlov ali pa karkoli za čiščenje vetrobranskih stekl, ne, tako da čutiš, kaj je tisto, kar je nujno potrebno. Ne. In potem v nekih sestankih oziroma krogih mizah se izpostavlja potem problemi, ki jih je nujno potrebno rešiti. Torej, tudi če ni končne rešitve, ne vendar je neka pot ali pa neko opozorilo oziroma nek prav pristop. Nekaj let nazaj je bila predvsem ta bojazen, da bo civilna inicijativa odreagirala na podoben način kot pri radioaktivnih snoveh. So že bile pobude pri eni skupini v Avstraliji, ETC se je imenovala, zelo močna skupina, ki je zahtevala moratorij na dostojano nad radioaktivnostjo na splošno in se potem pojavila bojazen, ker nismo tako rekoč že v tem procesu in bi najverjetno bilo več škode in predvsem zelo veliko nezaupanja ljudi. Trenutno smo pa še v nekem takvem obdobju, ki od nas zahteva previdnost in čim boljšo ozaveščenost, kar nam dosti krat manjka, ker tudi to vrstno ozaveščenost ni nekaj, če se bi bivali, nekako vedno čakamo na neko regulativo, vedno čakamo na neko zapis, kaj je najbolj. Tako da najverjetneje je prišlo trenutno to, da se že oziroma se bo zelo kmalo zahtevalo, da bo na izdelku označeno, da vsebuje izdelke nanotehnologij in da bo na nas možnost ali to izberemo ali to ne izberemo brez nekih opozorilnih znakov, kot je to primer kemikalij, ki piše nevarno, da to nevarno za nekaj. Dokler ne vemo, bo najverjetneje samo jasno opredeljeno so izdelki nanotehnologij, ki se tam nanotehnologij. Torej, tako nekako. No. Mislim, v vsakem primeru vsi nekoli več bolj pozoren, na začetku bolj strahom, potem pa sneje bomo bolj še malo bolj zdravo pametno. Mislite, da boste znanstveniki imeli kdaj, ne samo slovenska, ampak nasploh, toliko moči, da boste ustavili proizvajalce, ki vendarle tudi zlorabljajo neznanje, recimo potrošnikov? Pravzaprav ne vem, mislim pa, da se nekatere potrošnike oziroma nekatere proizvajalce že da ustaviti, ker je veliko zavesti, tudi skupine so sorazmerno veliko, ogromne so te skupine, ki lahko drugače ukvarjajo, konkretno znano delci. Je pa največkrat najbolj bogata ta niša na začetku. To je takoj na začetku tudi slovenski proizvajalci, tudi knjiga je šla na slovenskem tržišču, ki pravi Slovenija rojena za nanotehnologije. Kar je najverjetneje tudi v veliki meri res, vendar je hkrati ravno tako potrebna velika mera preudarnosti, kdaj ja in kdaj morda se naredi neka povsem postranska škoda, ki je pa dejansko se ne da več odpraviti. Tako da mi si pač nekako včasih domišljamo, da imamo moč ali v resnici imamo, ali ne je po veliki meri odvisno od nas in do načina, kako znamo določeno problematiko predstaviti. In namen teh projektov je tudi ta, kar je mene osebno presenetil na tem večjem evropskem srečanju, da se od nas zahteva, da mi na ustrezni način povemo in podamo informacije proizvajalcem, torej, kar do sedaj, v primeru kemikalij, pa pesticidov ali pa genetsko modificirane hrane, mi rečemo, to je naš proizvod, to je naše znanstveno zagnanje,
ki ga imate na voljo. Ni se pa od nas do sedaj zahtevalo, da tudi to znanstveno dognanje znamo na ustrezen način interpretirati in na ustrezen način posredovati. Torej, kar se recimo zdaj od nas zahteva. Torej, od nas zahteva en dodaten korak, ker mi dosti krat vidimo znanost in potem aplikacija in vmes je pa nek prepad. In nihče ni sposoben ta prepad preiti. To je torej zdaj na nas, da nekako poskušamo deliti kot je pravi. Kar pomeni, da boste morali biti znanstveniki še bolj odločni, vam ta značajska lastnost pride v življenju, bi se mi zdi zelo prav. Sam čutek imam. Kaj je tisto, s čimer je vam uspelo pravzaprav z nekimi projekti, vendar le vseh teh letih progres? Zdaj izkušen imate veliko delati študenti, veliko ste tudi delali v različnih drugih državah, Italija, Velika Britanija, Nemčija, Združene države Amerike. Verjetno so neke stvari, ki vam v življenju pri tem delu pridejo prav. Morda se ne zavedate, če malo pomislite. Da vas sem spravila za drego, moram reči, ja. Ena od stvari je ta, da je potrebno zelo hitro priznati, če se motiš. To je ena od stvari v značajski, ki se nudi ključnega pomena. Da zelo hitro ugotoviš, da si naredil, da rezultat ni to, kar si pričakoval in da je potrebno stvari kruti. Da je potrebno stvari odlož, da jih ne znaš interpretirati. To se mi zdi ena, da si zelo realen, da si pravzaprav z vsemi štirimi. Torej, to je ena od lastnosti, se mi zdi znanstvenika, ki je zelo pomembna. Da si vendarle realen, čeprav imaš svoj svet in svoje sanje. Druga zadeva, ki je pomembna za znanstvenika, pa je ta, da mu je znanstveno delo užitek. Da je vse od prvega do zadnjega trenutka, z vsemi hudimi trenutki, z vsemi neuspehi užitek. Da ni to muka, da ni to nekaj, kaj moraš narediti. In če vse to užitek, potem nekako potem je lepo. Potem je lepo tudi v družini, večja, potem je lepše, da te stvari delimo. Katero obdobje vašega znanstvenega dela do zdaj vam je bilo najljubše, najbolj prijetno ali pa vam je? Težko bi rekla, jaz mislim, da so vsa obdobja prijetna. Ko si mlajši, imaš neke sanje, upanje, da greš naprej, potem določene stvari spoznaš, si zadovoljen zato, ker si en del ene velike skupine, en del tistih, ki rešuje določen problem. Pravzaprav vsako obdobje je lepo. Vsako obdobje je lepo. Z vsemi neuspehi in z vsemi uspehi se tke v neko takšno celoto in ti daje nek užitek in nek zagon. Torej mislim, da vsako obdobje je lepo. Težko bi rekla, kako je. Vedno nekako kritiziramo, da imamo premalo denarja, ampak ko se res obrnemo, se mi zdi, da trenutno smo lahko zadovoljni, ko se primerjamo z nekimi drugimi državami, še vedno pri nas znanstveniki. Torej imamo izjemno dobro opremo, torej imamo dostop do dobro opremo, tudi če nimaš v svojem laboratoriju, imaš pa čez cesto. Tako da mislim, da v tem smislu se res ne bi smel pritožiti. Omenili ste, če se primerjate z drugimi, kje ste še uživali, ko ste znanstveno delali? Bi katero državo izpostavili ali? Pravzaprav posod mi je bilo lepo. Posod mi je bilo lepo, mogoče nisem uživala v, mislim, tako zelo uživala v Angliji, zato ker je nekoliko drugačen bil način delovanja, vsaj na začetku. Tako prav posebno v Metoži, ker je tudi nekoliko drugačna komunikacija bila, ali Metožnija, ampak potem po določenih mesecih in ti tudi tam sprejmeš neke povsem druge načine. Pravzaprav posod je bilo lepo. V Nemčiji se je od nas precej veliko zahtevalo, kar je bilo na začetku težko, ker smo prišli iz enega drugačnega okolja, tudi jezikovno in kulturno drugačnega. Mogoče nekaj razlike opaziš, da si tudi včasih opaziš tudi to, da si ženska, pa mogoče zato se določena stvari ne toče, ali pa bolj tiče tvoje, tako da, ja. No, sem pri tem stereotipnem, ampak to vprašanje imamo vedno na zalogi pri teh klepetih. Ali ste imeli občutek, da zaradi tega, ker ste ženska, morate v bistvu kot znanstvenica pokazati več, kot če bi bili moški? Ja, to imamo več časa občutek. Mislim, da nikoli ne bo minil, ali z leti pa vse manjši. Mislim, da v resnici ni pravi občutek. Ne? To pač nekako imamo občutek, zato ker je že to en takšen stereotip, da imamo občutek. Ja, mislim, da pač določene stvari moraš pokazati, ko morda kdaj v kakšnem momentu moškim kolegom ni potrebno. Moramo priznati tudi, da je kdaj ženskam bistveno lažje kot moškim kolegom. Tako da, če smo poštene, vse v našem okolju, ne v tujini, ne, vem, da ne v Ameriki, vem, da ne v Nemčiji, pa v našem okolju nam je tudi kaj te priznanosti. Ja, je potrebno pokazati, hkrati se pa lahko tudi zaneseš. Mislim pa, da ko res gre za znanost, se popolnoma izgubi ta občutek, kar si moški, kar si ženski. Ko se res gradi nek skupni cilj,
je povsem nepomembno. Je pomembno samo to, kaj prineseš, koliko sebe noter uložiš in je pravzaprav to bistvo. Se kdaj izklopite in ne razmišljate o nanodelcih? Pravzaprav ne vem. Ja, ne razmišljaš o nanodelcih, te pa stvari vedno vleče. To je neke vrste adrenaline, nek nov rezultat je, ni, neka nova metoda, bo ne bo objava, kako bo ocenjena. Nekako te dosti krat prizadene v recenzije, dobiš zavrnjen članek starejši, kot si težjega preneseš. In tudi v tem primeru može biti realne so stvari, ki jih res imajo prav, ko si domišljaš, da si wow odkril, pa v resnici le ni tako. Ne. Tako da vse to je nekako ena tista dinamika, kjer se nič ne vidi, pa vendarle se veliko dogaja. Se pa vrtno lahko marsikaj naučite tudi od mlajših, sami veliko delate tudi študente, vem, da ste aktivni tudi pri prenovi študijskih programov. Kaj se obeta slovenski znanosti, če sodite po svojih študentih? Ja, študente so krasni, veliko se naučiš od njih. Ja, sproščeni so, bolj so veseli, znajo lepo izklopiti stvari. Jaz sem vesela, meni je to izjemno lepo, da lahko delam študenti. Se ne predstavim, da bi delala ves čas isto ekipo ljudi in da bi se skupaj starali, tako da prihaja ves čas novi. Res si želim, da imamo odnose tako kot družina, to pomeni skupni užitki, to pomeni tudi z občasnimi konflikti, tako nekako. In predvsem eno odkrit odnos, in zdi se mi ob študentih, oziroma kot mojih, ne mislim študentih, ob predavanjcih, ob mojih doktorantih, da pravzaprav res si ne deliš izkušenj samo znanstvenih problemov, ampak v bistvu tudi skupen način in veselja in težave nekako rešuješ. Tako da se mi zdi, da tudi ob teh stvarih nekako sodelujemo ne izključno ob znanosti in ob številkah. No. Tako da ja, vedno novi ljudje to osvežijo, od njih se zelo veliko stvari naučiš in tudi nekaj izkušaš, predvsem en kos sebe in pa predvsem ta občutek, da so zaželjeni, da delajo dobro. V eni priliki me je ena kolegica vprašala, kateri od doktorantov je najboljši. In brez kakršnekoli pomisleka sem rekla vsak. Vsakmu skušamo najti tisto, v kateri stvari je res najboljši. In to je pravzaprav bistvenega timskega dela, da vsak vloži tisto, v čemer je resnično briljanten in tisto, v čemer res uživa. In to naj bi bilo takšen timsko delo, po mojem. Na timsko delo vas verjetno čaka šla zdaj naprej na področju nanotoksikologije, ki je precej nova veja. Kaj je trenutno za vas največji izziv? Kaj vam predstavlja največji izziv? Nekaj malega ste nam že povedali, ampak verjetno še kaj je za močarenje. Ja, največji izziv je mogoče kakšno odkritje, bom rekla, prav na tem področju interakcij med biološkimi sistemi in nanodelci. Da ugotovimo, kako nek muhast nanodelc celico prepriča, da ga spusti noter, brez da bi se skregala. Kaj je pravzaprav tisto? Kakšni ne bi bili nanodelci, da bi lahko, da bi jih mi lahko mirno pojedli in bi bila s tem čokolada boljša okusa in ne bi me kvaril učinkov. Ja, torej, ena kakšna taka drobna odkritja, to je tisto, kar je največji izziv. Imam seveda tudi svoje želje, da bi ta bolonska prenova na nek način uspešno stekla. Osebno sem zelo velik pristaš bolonske prenove, moram reči, ker je bil program nujno potrebno prenoviti. Nažalost, vse, kar nismo uspeli narediti, krivimo bolonsko reformo. Tako da to si želim, da bi nekako steklo, ustrezno, da bi bili študentje zadovoljni, da bi študentje znali ceniti nekako določene pogoje, ki so tukaj. To si želim, da bi znali študentje vzpostaviti takšen stik, da bi nekako ne bolj občutek bolj realno sliko, kar se mi dosti krat zdi, da študentje nima realne slike. Včasih se ustavim na hodniku, če slišim, da karkoli drihajo čez bolonsko reformo, in vprašam, in kaj je tisto, kar vas moti, in določene zelo upravičene stvari izpostavijo, prevelike skupine, morda manj vaj, kot jih je po prejšnja leta, in potem neko določeno negotovost. Od nikogar nič ne slišimo, ne vemo, kako je bilo prej, ker so pač prva generacija. To pomeni neke težave, ki vedno prenovi sodijo, in v resnici niso upravičene težave. Si pa nasplošno želimo, da bi bile skupine nekoliko manjše, da bi se da študente drugače delati. Bistvena je razlika, imaš v predavalnici, bom rekla, 20 študentov, ki jih bolje poznaš, ki oni tebe bolje poznajo, s katerimi se lahko pogovarjaš, kot pa če jih imaš 70. Če jih imaš 70, si ne zapomneš ne obrazov, ne imeni, ne dejansko zelo neosebni odnos, ampak tudi tako je in so predmeti, kjer tako tudi najverjetneje mora ostati.
Tako da nekako najdete takšen ustrezen kompromis in predvsem nekakšno ustrezno sodelovanje študentov. Jaz nimam občutka, da pri nas na biologiji oziroma biotehnologiji, ker tudi učimo na mikrobiologiji, da ima študenti kakšne hujše probleme, tako kot se je izkazalo mogoče na drugi fakulteti, so pa upravičeni do določenih, predvsem do določenih zahtev in na nas je dosti krat krivda ta, da smo preveč gluhi za to vrstne zahteve. In tudi moja krivda morda, osebno tudi vodim doktorski študij na fakulteti, sem osebno predvsem usmerjena v doktorske študente, v njihove probleme in morda premalo kdaj tudi na študente prve stopnje. Torej vsak bi morda moral tudi pri sebi najti ten košček krivde, da je pač sistem tak, kot je in mogoče na ta način potem tudi kakšna stvar z malo truda, pa bistveno izboljša. Ja, mi smo se zaklepetali, ampak tudi vas še kaj zanima. Miha? Ja, jaz bi se malo vrnil nazaj na zdravila, ki uporabljajo nanodelce. To me zanima to, torej, ko ste rekli, uničujejo bakterije, kot recimo pač na drugi način, kot to počenjajo antibiotiki. Vem, da pri zdravilih so dokaj rigorozni postopki, preden neko zdravilo pride v prodajo, pa kljub temu se dosti zgodi, da pride kakšno zdravilo, ki ni ustrezno, pa se izkaže kasneje, da je ima nasprot, ki je drugi kakšen nasprotni učinek. Zanima me recimo to zdravilo za kot antibakterijsko zdravilo, ali so to zdravila, ki so že tukaj na recepte, ali so to zdravila, ki jih lahko vsak kupi in jih dozira po svoji volji? Tako. A, B? B, to niti, pravzaprav niso zdravila, mislim, da se prodajo kot tako imenovani prehranski dodatki. In mislim, da je bilo prav nekaj mesto nazaj tudi v naših medijih precej, kolegica moja, ki je bistveno bolj uspešna na področju promocije te nanovarnosti, dr. Maja Remškareva, z inštituta Jožef Štefan je prav v mediji, eno tako medijsko vojno se spustila z določenim dobaviteljem tega nanosrebra. In nekako tako je bilo, če si dobra mamica, potem moraš otroku dati vsak dan žličko nanosrebra. In ona, ki, s katero tudi skupaj sodelujemo s tem rezultatom, teh rezultatov smo tudi skupaj prišli, jo je ta zadeva hudo razburila, tako da je dotične kontaktirala v delo zelo obsežnim in članek napisan in tako naprej. Torej, to se prodaja kot nek prehranski dodatek ob vsej medijski, bom rekla, neki reklami s to antibakterijsko učinkovitostjo. Je pa v resnici res, a ne, da ob nekem hujšem prekladu je pravzaprav popolnoma vse, kater antibiotik karkoli, ne, če gre res za bakterijski in najverjetneje se kdaj izkazala ta pozitiven, bom rekla, učinek, z celo vrsto, potem pa še negativnih učinkov zraven. Ampak regulative pravzaprav ni in kaj dosti ni bila uspešna. Ja, ker tako gledam, ne, na nekatere stvari je človeštvo prehitro zagrablo, ne vem, nekoč je bil simbol vonja po ozonu nekaj, kar je napovedovalo, da je zrak izredno svež. Ljudje so pili vodo, ki je vsebovala dosti radona, ker to krepi človeško telo, ljudje so se zapirali v ne vem, male prostorčke z radioaktivnimi elementi, ker je bilo dokazano, da ti elementi pobirajo negativne organizme v telesu, ampak so pobirali tudi pozitivne. Ne, smo imeli točno toplice. Recimo, ne? Tako da me zanima, ne vem, taka recimo FDA, ki je že morda spustila skozi kakšno nano zdravilo ali še. Mislim, da ne. Mislim, da ne. Kot zdravilo se pa uporabljajo že v raznih poskusih kot diagnostiki. To vem, da se uporablja in v raziskavah, ne vem pa, kako daleč je res do dejanske uporabe. Je pa res, ko gre za zdravilo, se vedno tehtajo kvarni učinki in pozitivni učinki. Ne? Tako da recimo v določenih primerih, predvsem za produciranje rakastih celic, torej da se nanodelci naj bi pripeljali ogromne raziskav, torej nanodelci, ne glede na to, kako vstopijo v telo, najbolje, ne pač, intravenozno, ne, torej v kri, in da se potem pripeljajo na ustrezno mesto in se na tistem mestu segrejejo, če so magnetni ali karkoli in se odstrani. Ne. Torej v tem primeru se vsi kvarni učinki, ki jih na poti imajo, seveda umislijo. Ne. Ko gre pa za manjše, ali pa
bom rekla, neke, neke manj pomembne ali pa ključne probleme ali karkoli v telesu ali zdravju, ne, ali pa v diagnostiki. In če imamo nek, nek nadomestek, torej da z nekim drugim načinom ravno tako uspešno, mogoče pač malo bolj dolgotrajno, pa mogoče malo bolj ciljeno ta cilj dosežemo, je pa res vprašljiva uporaba nanodelcev. Ne. To je nekako naš, naše sporočilo dostikrat, ne. Če ni potrebno, zakaj ne. In če res ni nujno potrebno, ne. Torej ni nobene potrebe, da imamo obleko ali pa spodnje perilo znano srebrno, ne. Dejansko ni nobene potrebe. Ne. Ni nobene potrebe, da peremo perilo pri 30 stopinjah, dokler res nismo prepričani, ne, da je pač večja uporaba energije, ne, pa nekoč bolj poškodovana tkanina, če to res odtehta nižjo temperaturo in dodatek srebra. Se je mogoče to bolj vprašanje za kakšnega bakteriologa, ampak jaz imam občutek, čeprav sem stranik, ampak pogosto debatiram o tem tudi zdravniki, ali je res smiselno ubijati vse bakterije. Bakterije so izredno koristne. Nikako. Torej, nikako ne moreš biti siguren, da se enkrat spraviš na bakterije, ne? Če napoveš totalno vojno, ne, boš tudi tako istne pobo. Absolutno, to je, ker, to je bistvo. Mislim, to je pač, ampak to je trenutna moda. Ne? Bakterije to je trenutna so moda, del naše imunosti. Ja. Brez bakterij ne bi bili imuni. Ne? Mi učimo pri, pri biologiji, ne? Učimo, da so bakterije v predbavnem traktu so pravzaprav kot en dodatni organ, organski sistem. Torej, brez bakterij v prebavnem traktu mi naše hrane v resnici sploh ne bi mogli tako tok od nje iztržiti, kot pravzaprav iztržimo. To vemo šele takrat, kadar imamo kakršne koli prebavne težave pa po antibiotikih. Ne. Torej, bakterije nam pomagajo. Bakterije nas pravzaprav ščitijo, da tiste, ne, da ta hude, ne, da patogene, ne, ne pride do nas. In če karkoli so težave s kožo ali s čimrkoli ali s raznimi sluznicami, ne, imamo potem največke težave ravno zato, ker tiste ne, ta korisne, ta ne morajo tam biti, pa jih ni. Ne. Ne, nikako ni, nikako ne, niti na raznih, razno raznih površinah. Ne. Ampak nažalost na mediji in nas dobesedno nekako to počasi, ne bom rekla prepričujem, ampak dan za dne, ko te stvari gledaš, imaš občutek, da je to že nekje, nekje kaj tako je. Ne. Se sam kot dodal bi, ne, te patogene ali pa negativne bakterije morajo biti, ker mora naše telo se znati zoprstaviti nekaterim stvarem, če ga preveč me fužimo, da te... Vojsko moramo imeti nekje meni. Nekaj vojsko moramo svoj. Jaz me zelo še vprašam. Mislim, sem čisti lajk. Me pa zanima, kako se pridobiva jo te nanodelci. Ma se vam tudi jaz pravzaprav čisto natančno ne znam povedati razen to, kar sem videla, pa kar sem prebrala iz knjig. Gre za neke kemijske postopke, najbolj poznam tisto postopek, kjer gre za segrevanje, torej gre za neko pripravo nekih določenih gelov, želatin in potem segrevanje pri zelo visokih temperaturah. To je en, potem dostikrat gre tudi za neke povsem kemijske postopke, prav kemijske postopke, kaj se zmeša pod določenimi pogoji. To so ti najbolj osnovni, torej kemijsko-fizikalni postopki. Ti malo bolj zahtevni so pa takšni, da se pa potem tudi, predvsem s kemijskimi, še karkoli gor, mi rečemo, obesi, torej da se še karkoli gor na te nanodelce dame. Torej, to so postopki. Nekatere zelo končno biti, nekatere so razmerno preprosto. Je pa zaenkrat tako, da jih je, ne glede na to, za katere gre, zelo težko dobiti v velikih količinah. Zelo jih je težko dobiti v velikih količinah. Tako da zato morda ni še takšne poplave na tržišču. Recimo, zelo, zelo so bi bile ali pa so zaželjene nanocevke, wolframove ali pa pač bistveno, ki namen katerih je uporaba na mesto maziv, torej za zmanjševanje trenja na določenih zglobih v strojih. In sicer, če bi bile na tem mestu nanocevke, se ne bi bom rekla, spiral, kakorkoli, kot se to pri olju. Olje se počasi izrabi nekako teče, kakorkoli. Ne. In če bi na to mesto uspel dati zadostne količine nano cevk, bi na tistem mestu tudi ostale in bi s tem bistveno zmanjšalo uporabo razno raznih maziv. To je ena takšna aplikacija, kjer se naši kolegi iz inštituta Jožef Štefan zelo trudijo in jim je uspel narediti cevke z točno temi lastnostmi, vendar je problem v tem, da jim ne uspe narediti oziroma skupaj z drugimi postopka, da bi jih lahko pridobivali v zadost velikih količin. Dosti krat gre tudi, rečemo, sintezne postopke, kjer se počasi gradijo.
pri ogljikovih, lani je bila podeljena Nobelova nagrada za tako imenovan grafen, kjer gre za eno plast ogljikovih, eno plast ogljika, ne, in kakor je pač meni znano tudi iz literature, sta dobitnika nagrade to plast za plastjo ogljika, kot sta rekla, kot bi lušla stran z lepilnim trakom, ne, torej kot en grafit ali pač kakor najverjetneje, ne, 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 kot diamant, ne, v osnovi, v osnovnem kristalu in se potem plast za plastjo sta lušla in sta dobila na koncu res rezultat eno samo plast ogljika z izjemnimi lastnostmi, od termičnih in tako naprej. Torej, gre za različne tovrstne postopke, najverjetne do skušnje in trenutno omejitev je ravno ta količina. Tako da to je na tem področju materialov eden od izzivov prihodnosti. Je pa osnova, je pa recimo za te srebrne, je srebro. Tako. In to? Za ogljikove je pač na različne načine oblik. Leta 96 je bila tudi podeljena Nobelova nagrada za te fullerene, ja. Žogice, ne, kjer je pač jim uspelo spraviti skupaj 60 C-atomov eno tako žogico. Ne. In te, to je tudi en takšen, pravzaprav bilo na tako posebno odkritje, ne, da te oblikove atome se je bilo uspelo tako zigrati, da so dobili žogice. In pa se te žogice da kot na takšno kletko, da maske vključiti, se pa na različne načine uporabljajo. Tako da premalo tem, tem sami proizvodnja. Hvala. Takoj so pač na to idejo, takoj. In pa šla sta skupaj dva, eden, ki se odvaril ta Smoli, ki je pa tudi umrl za rakom, ne? Tako da povezujejo z njegovo prisotnost je preveč čas v laboratoriju. Torej, on, ki se ukvarjal z skrajnimi majhnimi dimenzijami, tako pač nekako je bilo govoril, in nekdo, ki se ukvarja s krajnimi drugimi dimenzijami, z raziskami vesolja, ne? Tako kot dva znanstvena kolega sta se srečala na srečanju in sta začela določenih stvari debatirati. Torej, v obeh primerih gre za neke skrajnosti v smislu dimenzij in sta izmenjala določene ideje, ki so potem očitno bile zelo koristne, ne? Kaj in kako. Moje reklame za hišo eksperimentov na tem. Človek, ki je dobil Nobelovo nagrado Proto, ravno za te fullerene je obiskal hišo eksperimentov pred nekaj meseci. No. Danes pa vi. Imaš še do kakšno vprašanje, oziroma jaz sem pripričana, da si bo doktorica Damjana Drobne privoščila še kakšen čajček, pa se morda še malo pogovorite z njo tako neformalno, kot svekate za rokav. Sicer pa hvala vam, da ste bili danes z nami. Zelo zanimivo predavanje, jaz mislim, da za vse nas in upam, da še gledajte tukaj v hiši eksperimentov. Najlepša hvala še enkrat.